Prvo je prejela Anica Krese za delo na področju razvoja predšolske vzgoje v občini, kar 27 let je delala v Mirnopeškem vrtcu. Niti v sanjah se nisem mislila, da bom kdaj dobitnica te plakete. To pa je res eno tako priznanje. Tako da sem res zelo vesela. Mislim, da je tudi ona dobila zasluženo plaketo, kajti z lanskim letom šlo v zasluženi pokoj in mislim, da je prav, da se na ta način zahvalimo vsi skupaj z otroki vred, kar je pač dobrega naredila v naši občini. Drugo plaketo pa so podelili Alojzu Kastelicu za njegov prispevek k razvoju kmetijske dejavnosti in delov širši lokalni skupnosti ter društvih. Plaketa občine Mirnopeč mi kar dosti pomeni, ker je to le plaketa mojega kraja. Bil sem soustanovitelj oziroma svetnik v prvem svetu občine Mirnopeč, tako da to priznanje mi je kar dosti pomenilo. To je kmet, kajti naša dolina je zelo poznana po kmetijske dejavnosti in živinorejena od teh največjih, ki je v naši dolini tudi doma. Ne. On je kot živinorejec bil nekje prvi v Sloveniji tudi leta, mislim, da 95 po mlečnosti. Kasneje se je uspešno preusmeril tudi v druge dejavnosti. Prednost majhnih občin je, da ljudje živijo svojo občino, poudari letošnji prejemnik občinskega priznanja.